Hvala še enkrat za potrpežljivost in da ste se zbrali v takem številu. In svoj, kaj je SMART, ne? SMART je mladinski astronomski tabor, ki ga izvaja astronomsko društvo Labot. In jaz in Jernej, na primer, sva bila v tem tabori od priča 2012 in potem sva bila par let kot udeleženca in potem naprej kot mentorja. In v tem tabori smo se zmeraj imeli fajn in zato vas tudi lepo vse vabimo in zdaj bomo povedali še malo več. Se pravi, kaj sploh je SMART, ne? SMART je mladinski astronomski raziskovalni tabor, se pravi, kakor že ime povej, tu je tabor, da se mlade, nadobudne učence, dijake, tudi kakšne prveletnike različnih fakultet, povabi, da smo skupaj en teden in da delamo astronomijo. In kakor veste, imamo dosti teleskopu, ne, ker so zelo napredna oprema, s katero se opazuje potem nebo. In s temi teleskopi potem se opazuje in različni in se boste navadili. Ne, zdaj, ko boste, če se niste bili, gledajte to levo sliko in dosti stvari ni poznanih, no, mi obljubimo, ne, da po enmi tedni boste poznali večino stvari na tej levi sliki. In kot vidite na desni, ne, svaj, vsak dan se vzame vse te stvari, se znosi na igrišče, pred hišo postavi in pol gleda. Ne. Zdaj, kdaj je ta tabor? Letos je ta tabor od 16. do 22. avgusta. Tu je, če radi opazujete meteorje, boste vedeli, da je tu lih po času, po vrhuncu meteorskega roja Perzeidi, ki ga bomo tudi z veseljem opazovali tekom tabora in si boste lahko dosti želi zaželeli, ne? Ker teh meteorjev boste videli na pretek, če si boste vzeli čas. Kje ga izvajamo? Ker imamo že dolgo izkušnjo izvajanja tega tabora, smo se odločili, da bomo ta tabor tudi letos izvedli na Centru šolskih in obšolskih dejavnosti Medvedje Brdo. Tu je nekako blizu Logatca. Ta lokacija je optimalna, kakor videste, je pred hišo, v kateri imamo teleskope, v kateri spimo in v kateri imamo dnevne dejavnosti. Tu betonsko igrišče, na katerega se zelo enostavno postavi teleskope in čez dan tudi kaj igrade je malo zanimivo. Ne? In ena izmed najboljših stvari je, da ima ena izmed najboljših najboljših v smislu astronomije, nebo je zelo temno, kar omogoča nadpoprečno dobre opazovalne pokoje. Ja, in tako zgleda vrveš na našmi tabori, ne? Teleskopi postavljeni, ljudi hodijo okoli z lučkami in nasplošno se dogaja. Ne? Tako, zdaj, kdo smo mi organizatori? Uradni vodja tega tabora je Janez Kos, ki je predavatelj astronomije na Fakulteti za matematiko in fiziko. Po končanem doktoratu v Ljubljani je se podoktorsko izobraževal v Sydneyju, v Avstraliji, pol je Jernej, ki ste ga že spoznali, magister fizike, ki trenutno se ubada z algoritmskim trgovanjem na Geniju. Po sem jaz, Miha Černetič, živjo. Z Jernejem sva oba končala magisteri fizike, ja, in potem jaz sem pa šel na doktorat v München. Zdaj sem pač nadaljaval v Sloveniji že nek časa, ne, zaradi virusa, ker naš inštitut je še zaprt. Potem je tukaj Klemen, ki je tudi, ki bo izvajalni vodja tabora, on je pa trenutno asistent na Fakulteti za matematiko in fiziko, in pa Lenart Legiša, ki je že dolgoročni udeležen z tabora in organizator in je pa magister strojništva, kot veste, tle razmišlja na sliki zelo. No, se pravi, tabor poteka tako, da ko vi prijeste na tabor, se razdeliste v raziskovalne skupine, tu tudi izpolnite na prijavnici in če ste prvič, če še niste nikoli poledli skozi teleskop, potem imamo dve skupini, ki sta v uvodni skupini, vod v astronomijo in astronomska opazovanja. In tam se boste spoznali vsemi tipi različnih teleskopov, montaž za teleskope, kaj so okulari, kaj je povečava. Se boste naučili na nebu najdeti vse možne objekte, od galaksij do kopic vseh vrst, meglic in
vsega tega, planetov in tako. Če vas zanima ekološki aspekt in varčevanje z energijo, je zelo pomembna tema temno nebo in sodno onesnaženje. Ne? Sodno onesnaženje, poleg tega, da nas moti nas astronome, ima tudi bolj realne vplive na svet, ne? Se pravi, zelo škoduje živalem, zelo škoduje mrčesu, ki se nabira okoli luči, ne? Tu vsakeč, ko poleti upale ste luči, se nabere okoli in če imamo mi luči več, kot bi jih res rabili imeti, te motijo živali, ne samo žuželke, ampak tudi večje sesavce in hkrati pa tudi zapravljajo energijo, ne? Ker če sveteš, kamer ne rabeš svetet in postavljaš luči, preveč luči, potem zapravljaš energijo in ne, globalno segrevanje in je to tu treba paziti. Potem imamo astrofotografijo in astrofiziko. Tle z astrofotografijo, tu je naša slika, tu je Jernej tle naredil. In če boste prišli na tabor, imamo mi posebne kamere s filtri in kompatibilnimi teleskopi, ki nam omogočijo potem sproducirati tako, kot ste videli na levo. Ne? Tu res ni z nas, tu smo mi naredili. In če vas tu zanima, se lahko tudi navade ste narediti. Potem na desni strani za astrofiziko, ja, če smo skoraj sami fiziki, znamo tudi kaj tega. In tle pa prideš in dobiš naprimer nek projekt simuliranja, naprimer orbit planetov ali pa simuliranja, kako se, ne, kako se odkriva eksoplanete, kako se bo spestila naprimer krivulja oziroma kako bo bila zgledala krivulja svetlobe, svetlost zvezde, pred katero gre planet znižala, ne, in tu lahko vse pol simulirate ali pa simulirate, kaj vpliva na kvaliteto slike, ko se svetloba lomi v atmosferi in tako naprej. In tu delu večinoma poteka na računalnikih, ne, ali pa s papirjem in kemikom in je tudi zelo zanimivo in lepo vabljen tudi to ekipo. Tako, program se deli na dva dela, ne? Glaven program se zgodi po noči, kakor videste, na levu, ne, najprej se postavi vse teleskope, na levu je te večji teleskop, ki ga imamo, ki se kiče Kravetina, ne? In ta omogoča izjemne poglede tudi najtemnejših, najbolj oddaljenih predmetov, ki so še opazljivi brez kamer. Na sredinski sliki videste naš setup za slikanje, tam rabimo dva teleskopa, enega za vodenje, enega za slikanje in seveda na desni sliki pa je lepo videti, ne, da treba tudi se imeti fajn in kdaj se malo uliješ na te armaflexe zvečer, da se počine. Zdaj, drugi del programa, potem ko gremo spat ob sončnem vzhodu, pa se zbudimo in potem po dnevi celoti neastronomski program, ker delamo različne projekte. Ko previde se, smo sestavljali enkrat rakete z vode in črpalke, ne, sorry, s pumpo na pumpeš in pol poleti, ali pa imamo kakšne organizirane love na zaklad. Enkrat smo pa imeli celo bazen, ne, in smo delali tam. Smo se malo ohladili po napornem delu. Tako, kdo je vabljen? Ne? Vabljeni so vsi ljubitelji astronomije, vsi tisti, ki bi to želeli postati. Se pravi, od začetka do kakšnega, ki je, ne, vabljeni vsi, ki še niste ni slišali, da je tukaj teleskop skoraj, ne, do tiza, ki ste že izkušeni opazovalci in verjamem, da smo tako raznolika ekipa s tako obširnimi izkušnjami, da se bomo vsi lahko nekaj naučili, vi od nas in mi od vas. Prijave zbiramo do 10.7., se pravi, tu je točno en mesec, če se ne motim. In dostopne so prijave na naši spletni strani. Če sam pogugleste Smart astronomski tabor, boste to dobili. In tako, evo, tle pa zdaj še en lep astronomski pozdrav, ne, ker vsi kažemo v sunce. In na tem mestu bi sam še povedal, da glede koronavirusa, ne, zaenkrat kaže in jaz sem tudi v kontakti s tem CŠOD-om Medvedje Brdo,
da oni izvajajo stvari normalno. Prvo skupino imajo že 20. junija in sem dogovorjen, da se slišimo na začetku avgusta še enkrat, ker se epidemiološka slika lahko spremeni. Ne? In vkolikor se slika spremeni na slabše, kot je zdaj in se tabor odpove, seveda vsi, ki ste že prijavljeni in plačali se, se pač prijavnina vrne in upamo, da se vidimo leta 2020. Tako da je zdaj 2021. Ja. Tako da je zdaj na tem mesti bi jaz zaključil in bom dal nazaj Jernej besedo, če bo kakšna vprašanja. In hvala lepa za sodelovanje.